Spet sta dve leti na okolju in spet je za nami največji fotografski sejem, nemška fotokino. Zakaj omenjam ravno fotokino? Kot kaže, bodo 3D fotoaparati največkrat predstavljeni ravno na takih sejmih, kajti dve leti nazaj, ko je bila prejšnja fotokina, so pri Fujiju predstavili prvi njihov 3D fotoaparat Fuji W1, recimo Fuji W1. V letošnjem letu so predstavili novega, to je z oznako Fuji V3, in še naprej ostajajo malo da ne edini ponudniki 3D fotoaparatov, vse drugih načeloma sploh ni. Čeprav so leto se obljubljali, da bo pravi porast v 3D-ju, v 3D ponudbi in tako naprej, je vse, kar smo videli, pravzaprav le cela paleta 3D televizorjev ter nekaj dodatkov za digitalne fotoaparate, pravzaprav le eden od Panasonica in pa Panasonicova kamera ter nek prototip Minoxa, ki pa ga na začetku sedaj še ne moramo ravno resno jemati. Fotoaparat je praktično enak prejšnjemu modelu, še vedno gre za fotoaparat z dvema ugrajenima tipaloma velikosti 10 megapikslov z enakima objektivoma, ki omogočata goriščnico od 35 do 105 mm, zaslonka pa je še vedno enaka od 3,7 do 8. Čas zajemanja fotografij je prav tako enak od 1/8 do 500 v avtomatskem načinu ter v ročnem od polovice do sekunde do 1/1000. Malce krajša je razdalja med objektivoma, ki sedaj znaša 75 mm, kar nekako ustreza razdalji med človeškimi očmi. Največja pridobitev nove različice fotoaparata je LCD pregledovalnik na zadnji strani, ki je pridobil kar nekaj milimetrov po diagonali in sedaj meri 89 mm, premore pa tudi 5x več ločljivosti kot prejšen LCD pregledovalnik. Prednost je tudi ta, da je tehnologija drugačna, nima več ugrajene elektronske mreže, ampak sedaj uporablja tehnologijo z mikrolečami. Pomeni tudi boljši kot gledanja na zaslon in tudi sama 3D izkušnja je zato dosti bolj vznemirljiva in zanimiva. Izboljšali so tudi samo upravljanje s fotoaparatom, saj so posodobili zadnjo stran, vse skupaj združili na dva lična vrtljiva gumba ter se rešili nadležnih gumbov, ki so prej bili postavljeni ob stranih in zato tudi je bilo samo upravljanje izredno težavno, mogoče tudi mukotrpno. Nastavljanje paralakse, fotoaparata je sedaj na vrhu, moramo pa biti seveda zelo pazljivi pri fotografiranju, da seveda pomotoma ne pokrijemo objektiva z našim prstom. Zato je mogoče najlažje fotografirati nekako takole, kar zgleda morda celo narodno. Na splošno je fotoaparat zelo enostaven za uporabo in je prav gotovo primeren vsakemu, ki bi se začel rad ukvarjati stereoskopijo, vendar opozarjamo, zelo priporočljivo prebrati kaj o 3D fotografiranju, ker drugače vas bo lahko bolela glava. Več pa seveda v novi številki Revije Monitor.